Pozdravljeni v podcastu iz Centra Ogol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Oddaje bomo v center postavljali goste iz področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. Vaš gostitelj sem Igor Fenko in center današnje oddaje je Lana Golob, članica naše A ženske reprezentance in trenutno igralka švicarskega Bazla. Oddaje pa verjamem, da bomo odkrili še veliko zanimivega. Zdravo, Lana. Zdravo. Drži, ravno si. Koliko čas je zdaj v Švici? Dva tedna. Dva tedna. Si se že aklimatizirala? Še poteka to. Mal bolj mrzle, ko v Napoli. Okay. Trenutno imamo nek vročinski val, tak da je kar hudo. Je hudo, ok. Dobro, da pozdravim še vse ostale poslušalce, ponovno da vas vabim, da nas sledite, delite, všečkate, da povečamo našo skupnost, apsolutno zaželeni komentarji, še posebej vabljeni, predvsem v tem delu, kjer nam ta mal diskusija manjka, v tisto, kar dobivamo, hvala za komentarje. V glavnem na YouTube strani imamo oddaje razdeljene po odsekih, tako da lahko preberete ta naš timestamp, kako izgleda. Pa hkrati tudi absolutno na našo spletno stran, če kaj pokukate, vedno je kaj novega, tako da Lana midva pa kar v oddajo, se pravi, Bazel, kako si prišla do Bazla, mi prvo reči? Ja, dejansko sem... Ni bil plan, ne? To si mi prej povedala že. Ja, ni bil v prvem planu, ampak nogomet je nogomet. Na koncu se je pač išlo, da sem zdaj v Švici. Prvi plan je bil iti v prvo francosko ligo, ampak je potem prišlo pač do nekih komplikacij in potem se je odprla ta možnost in na hitro se bo treba odločiti, pa sem trenutno kar zadovoljna tudi s to odločitvijo. Nogomet vedno poln presenečen, ampak Basel je v bistvu najboljša ekipa švicarske lige. Ali upate, da bote? Upamo, da bomo to leto, ja. Lani so bile Cirih prve, tako da bo kar močni derbi za prvo mesto. Ok, dobro, tako vedno gremo midva na tvoje začetke, ne? Še ena ženska v naši oddaji, vidimo, da reprezentanca nam se lepo polni z igralkami v tujini, ampak kje si ti začela igrati nogomet? Začela sem v NK Šmartno, Šmartno Paki, zraven Lara Prašnikar, čeprav je bila ona eno leto starejša, ampak smo veliko sreči tudi skupaj preigrali. Ampak na začetku to pomeni, da ste vidve igrali s fanti? Ja, ja. Do te pa spravo v nogomet, to imela ti sama to željo iti v nogomet, ali je bilo pač tako, ni bilo kaj drugega v Šmartnem zadelati, pa upam, da nisem koga užalil. ker je moj starejši brat je tudi bil v klubu, tako da on mi je bil nekak idol, 4 leta starejši in ker je on hodil na nogomet, sem pa tudi jaz tudi valjda želela delati, kar on dela. Kako si se počutila, se spomneš med fanti, so te dobro sprejeli? Ja, ja. In tako, ko si star 5-6 let, spohni nobenih predsotkov ali pa kakoli, važno je sam, kar pokažeš na nogometnem igrišču, tako da takrat ni bilo nobenih težav. Pa dokdaj pa si bila ti potem v Šmartnem? Do katere staroste si ti trenirala v Šmartnem? Do U10, ker potem sem pa v bistvu prekinila svojo nogometno kariero za nekaj let, ker sem v bistvu trenirala tenis v istem času in sem se potem skoncentrirala čisto na tenis, ker je od nekdaj bolj veljal za nek ženski šport. Takrat tudi ni bilo nobenih kakih idolk, da bi lahko videla, mi je pa uspelo v nogometu, tako da je bila nekaka bolj naravna pot, da pač sem šla v tenis bolj časovno.
V bistvu, se pravi, ti neko obdobje si usporedno hodila na treninge nogometa, pa igrala še tenis zraven. Pa je prišel en čas, ko je bilo treba se pač odločiti. Ja, ja. Ti si ravno kontra, ko je Tjen Velikonja, ne, ki je rekel, da je isto usporedno, ampak je pol se vseeno odločil za nogomet, da je rekel, da ni bilo težav. Ja, eno oddaja pred tabo bo, ne, tako da veš. Ja. Tako da, še ni tudi ne odzunil v tem času, ko mi to snemam, ampak pred tabo sem ga snemal, pa mi je prav bilo tako. Zato se zdaj smejim. Kako so pa doma, rečemo, gledali na to, da si ti se odločila, da brcaš sploh v tem obdobju? So tako malo rekli, ah, to se malo igra, ni to nekaj posebnega in to je to, ali kaj? Ja, definitivno so bili bolj za tenis, zato je po mojem tudi malo vplivalo na mojo odločitev. Kot sem še prej dejala, je pač takrat še lih ni bilo neki ful wow ženski nogomet. Mislim, še zdaj se v Sloveniji to šele postopoma vsako leto dviguje. Takrat, koliko je zdaj že to, 18 let nazaj, 17, pa pač ni bila neka prihodnost, no, ki bi jo takrat videla. Ja, nogomet, ženski nogomet je bil precej v povojih, ne, tudi zelo malo ekip je bilo in vse ostalo. Ampak ti si znana potem, da si zelo pozno potem, se pravi, večina ne ve, da si kot, ne vem, deklica mala, 6-7 let stara igrala nogomet, ampak da si zelo pozno šla v nogomet. Do kdaj si pa pol ti tenis igrala? Do drugega letnika gimnazije, kar pomeni do 16. leta, sem v bistvu hodila mogoče samo na kako tekmo v Velenje za ŽNK odigrati, če so imeli kako punco premalo ali kaj takega. To res občasno. Ja, tako da 6-7 let bolj ko ne je bilo neki velik nogometa. Če, koliko so pa oni trenerji v tenisa norel, ko si hodila na tekme fuzbala? Ja. Zelo. Zlomli te vajo, hodi, ja. Moraš. A je bilo kaj tajega? Ja, pa nasplošno takrat že tistih letih pri tenisu ti treniraš cele dneve, tako da nasploh ni bilo časa za kakoli drugega. To je zdaj, tam si že bila pol rangirana tudi verjetno v državi. Ja, tudi sem že odigrala tekme do 18 let, pri 14-ih tudi v članski konkurenciji. Ja. Sam ni toliko fajn dati točke, ko se sam sabo moraš veseliti ali pa ko daš gol, pa je kdo zdravno, ali kaj. Ja, že nekaj sem bila bolj timski človek in mi je to tudi manjkalo pri tenisu. Po mojem, je bila vedno moja prava ljubezen nogomet, ampak je že moglo biti tako je bilo. Če, kdo je bil pa kriv, da si hodila na tekme? Kaj to te je? Lara pol vsakič? Ej, nekaj nam manjka, dej prit malo. Okay. Moj kondicijski trener pri tenisu, Zvone Čosič, je bil tudi trener že na kraju in pa me on malo dej prit pogledati še kaj in tako dalje. Aha, on je pol kriv. On je pol tudi pre reprezentance bil zdravn. Ja, je še zdravn. Ja, je še vedno. Pri to 19 ali do 17 let. Aha, ok. Se pravi, Zvone je kriv, ok. Da vemo, kdo te je. Se pravi, on je hodil na kondicijske hvan sem zato, da je te vlahčo na tekme, ali kaj? Mogoče lahko, da krečemo, ja. Če, pa kaj pol, si se v enem trenutku si se odločila, ker zdaj v tem obdobju, kolikor jaz razumem, si ti imela več odločitev. Se pravi, prekinti tist, kar si zdaj 6 let redno trenirala kot tenis, se odločila za nogomet, pa hkrati se selila v Ljubljano. Ja, v bistvu ta odločitev, da sem nehala tenis, pa se skoncentrirala na nogomet, je bila skupaj z to Ljubljano, zato ker sem vedela, da sem zamudila 6 let, pa torej tudi taka leta, kjer se najbolj dela na tehniki, kjer se torej vzgaja nek nogometno v otrocih. Zato sem vedela, da če hočem nekaj nadoknaditi, bom mogla
kak korak več narediti za to, da ne bo treningi v Velenju dovolj, ker vsem takrat se se ne spomnim, mogoče trikrat na teden, da so bili treningi trikrat, štirikrat. Vela sem pa od Lare, da tam pa trenirajo pač vsak dan, tudi dvakrat na dan, enkrat, dvakrat. Dvakrat na teden je bilo dvakrat na dan, ja, pa druge vsebine so bile tudi, pa tako, ne. Ja, Šiško ja. Kar v redu poznal, ne. Imamo ja. Tudi eno odajo glede Šiškarjev, ne, pa Eti je bil tudi, ko sem prej ga omenil v Šiški, pa tako. Tam je zelo zanimiv pester program, ampak me vsem zanima, zdaj, kako se je to zgodilo, kaj si ti igrala potem neke tekme, pa kdo te je povabil pol v Šiško, ker nekdo te je mogel povabiti, to nisi verjetno potrkala, pa rekla, jaz bi pa hvam prišla trenirati. Ne, v bistvu, jaz sem končala tenis nekako po zimi, spomladi, torej moj drugi letnik gimnazije, potem sem šla na par tekem v Velenje, na treninge in potem me Zvone, ker Zvone takrat bil prvi v 17 reprezentanci, predlagal za Šiško, ampak na začetku tudi selektorca v 19 reprezentance, pa ker one vodijo ta Šiška oddelek za punce, lih niso bile najbolj nadušene, glede to, da niso me poznale, vedele so sam, da sem komik končala tenis. Ja, tako da je bilo po mojem malo prepričevanja zgleda tam, ampak na koncu so me pol vzeli na tist kemp poleti, tabor, ajde, te moj šanso, da vidimo, če sploh lahko. In zgleda, da sem se pač tam pol dokazala, sem me sprejela v Šiško in sem bila pol v bistvu takoj povabljena v 19 reprezentanco. Pa od takrat dalje sem stalna članica selekcije. Petra je takrat imela mikrofon, ja. No, okay. Petra, njej si se morala dokazati. Ja, njej pa... Pa še ja. Petim drugim, ok. Ja. Pa še zdaj mi reč, zdaj predvidevam, da v Velenju si bila vsejen v športnem modelku tudi, ne? Ja, ja. Tudi dopoldne, da si ti trenirala, tako da nek režim, da si malo več treningov delala, si že bila navajena, ne? Kaj ti je bilo pa, rečemo, toliko razlika v tem vsejen v Ljubljani, se pravi, glede na to, da verjetno ta nogometni trening, pa vse ostalo se pač ti je kar spremenil, se ti je na glavo postavil, ne? Ja, mislim, definitivno je drugačen na splošno proces, kak se trenira nogomet, kak se trenira tenis. Sem se valjda mogla na to navaditi, plus na začetku sem imela večji podarek, da sem čim več na tehniki delala, da sem lahko nadoknadila za moje eno leta, ampak kar mi je pa tenis dal, je pa to, da sem bila navajena veliko trenirati, navajena sem bila tudi že prej v fitness hoditi, sem že poznala večino vaj. Ja, tako da vse iz te perspektive mi je tenis veliko dal, kar mi je pomagalo potem na nogometu. Pa kaj, so, na tenisu so daljši treningi, kot so, ko imamo mi na nogometu? Jaz sem za leto, ko sem trenirala tenis, sem hodila tudi na neke v bistvu tenis kempe v Umagu. Tam sem bila v bistvu cel tedna, pa dva tedna sama. Zjutraj trening 2 ure, potem opoldne fitness 1 uro, pa še večer trening 2 ure. Tako da sem bila navajena pač športa. Telo se navadi čuda, ha? Sam ja. počakati ga možda odreagira. Ja. Okay, se pravi, zdaj v tem obdobju si še ti igrala nekaj za Škale, ampak si se že tu v tem obdobju tudi predstavila potem, ne? Ja, ker je Velenje propadlo, nažalost. Nažalost ni bilo več ekipe. Ja. In si šla potem za Radomlje? Ja, eno leto, moj zadnji letnik gimnazije, potem pa sem šla v ZDA študirati. Tu bi te še samo vprašal, kako ste pa kombinirali, rečemo, treninge, glede na to, da ste igrali itak za članice že v tem obdobju, ne? Kako ste kombinirali vi ta
ritem, ne vem, koliko treningov narediš v šoli, pa koliko treningov si naredila v klubu? Včasih smo šli na treninge in v Šiški in potem še začeli v klub. No, večino časa je bilo tako. Tako da na koncu je bilo lahko ogromno na tedensko, v bistvu narejenih ful treningov. No. V glavnem na koncu spet prijem do tega, da ti ko več trenira, ima več možnosti. Okay. Ja, definitivno. Je treba delati. Ok, šolo si zrihtala. Gled, rač ne bi mogla iti v tujino, ne? Ja. Da si bila tudi tu pridna, da še to poudarimo zrav, ne? Ja, tudi smo mogla ameriško maturo, ne sem našla napisati, da sem lahko šla potem študirati v ZDA. Či, zakaj ZDA? Moja starša sta mi odcepla že od mladih nog, da je fajn imeti prvo izobrazbo, za vsak slučaj, če se kakoli zgodi, kakšne poškodbe. In ZDA je v bistvu perfektna izkušnja, se lahko usklajuješ nogomet in študij pač v istem času, ker je vse v sklopu šole, tako da se ti v bistvu šola bolj prilagaja na šport, ko pa v Sloveniji, ko je treba prositi, da lahko daj kaj spustiš in tako dalje. V glavnem, lažji urnik je, ampak kje je prišla ideja? Kje si, mislim, ok, ideja. Si se kaj pozanimala, kako zgledajo koledži? Ja, kako ja. Se prijavljaš? Kje si pa te informacije dobila? Če bi slučajno koga še zanimali za iti v Ameriko? Ja, vela sem, da hočem iti kaj takega že od tenisa. Potem pa se je isto ponudila šansa z nogometom. Veliko sem vprašala punc, ki so že šla čez to. Torej, Čonč je bila pred mano, Begič, Ketiš, Marold itd. Hvala sem veliko od njih. Je pa tudi ena agencija v Ljubljani, LV Prospects, ko se pa ukvarja za tudi pripravo na ameriško maturo itd. Pomoč. Tako da sem tudi njih kontaktirala, da so mi malo če povedali. Tako da ta ideja je pri tebi že pol prej se ustvarjala, si se že odločila ja, prej, ja. Da boš tudi, če bi tenis igrala, bi verjetno šla pol v Ameriko. Ja. Ok. Kaj so ti punce rekle, preden si šla, da vidimo, kaj so ti rekle, pa kak spol ti doživela se celotno zadeva? Ja, da bo kar velik kulturni šok za mene, mislim, da nasploh za kakorkoli iz EU, da velike podarek na fitnessu in da je treba paziti, kaj ješ. Če, to. Kaj to pomeni kulturni šok, na kaj so te opozarjali? Da ljudje so veliko bolj odprti, ampak v drugi strani pa jih nimajo nekih, ne znajo tvoriti nekih bolj osebnih vez. Vse bolj na površini. Ja. Ok. Pa je tak tudi bilo, pol? Si tudi tak ja, tudi povedala? Vse, kak sem mi povedala, se je vse uresničilo, še vse za fitness pa za jest. Tako da, ja. Ok. Dej, se pravi, zdaj ti si naredila maturo, si bila sprejeta in letiš v Ameriko. Odločila si se, v bistvu si šla ti v univerzo v Virginiji. Virginia. Ne? Ja. Ja. Ja, zakaj Virginia? V bistvu nisem pa toliko veliko vedela v konferencah, ker tam je milijon ekip, milijon konferenc. Ponudili so mi polno štipendijo, kar je bilo najbolj pomembno, ker tam je štipendija na letnik 50 tisoč, plus plačali so mi letalske karte za domov, kar je mi je tudi veliko pomenilo. Lahko sem študirala tisto smer, kaj sem si želela, tako da na koncu se je, pa tudi nogomet je bil na neki dobri
na dobrem levelu. Kolikor sva se takrat pogovarjala s trenerko, sem videla, da imam šanso, da bom začela vse tekme tudi kot prvi letnik. Tako da vse skupaj se je na koncu poklopilo. Zdaj povedzite, kaj si ti šla študirati? Kjero smer si šla? Psihologijo pa kineziologijo. In to zdaj skupaj povezuješ, ali kaj? Kineziologijo še moram dokončati, psihologijo sem pa konc, pa sociologijo sem še pol naknadno dodala. To pomeni, da už delala v športu, pa povezala te stvari skupaj ko enkrat, ali kaj? Bi bilo kar idealno, ja. Zanimiva povezava, zagotovo. Zdaj, imaš postrehabilitacijski center lahko s psihološkim suportom? Vemo, da športniki to nucamo, tako da. Ok, se pravi, študij je bil en del, drug del je bil, kako si ti rečemo, ali pa kak tebe preverijo, koliko si ti igralsko dost kvalitetna, da te bojo potem sploh vzeli na univerzo, glede na to, da ti plačajo en zelo velik sot, ker kaj, 50 tisoč je za šolanje ali za letnik? Za letnik. To pomeni 3 leta. 4 leta. Plus letalske karte. Ja, plus še neka štipendija, da sem lahko tam normalno živela, tako da nisem imela nobenih stroškov v 4 letih. Kak si ti, rečemo, pol izpolnala pa ta motoričen del ali pa nogometni del? Ja, pol se v bistvu mora zavedati, da ti je to služba. To razumem, ampak so te oni kaj preverjali tvojo kvaliteto? Si mora kakje teste poslati ali video ali karkoli? Ja, videli so moje highlights-e in preko tega so se zanimali in zato sem mislil dobro tudi tako štipendijo. A si še kaj gledala, kakje druge univerze, si še imela kaj drugega opcijo? To je bila v bistvu ena izmed prvih, pa ker se je vse poklopilo, imam dober feeling, to je to. V bistvu so mi organizirali, da sem lahko letela januarja, da si pogledam kampus, pa vse so mi plačali letalsko karto. Ja, ti si pol že ko zvezda dol prehajala, ali kaj? Ne, se ima je to... To verjetno ni nek standard, ne? Ja, to je njihov način dela. A je tako, ali kaj? Ja, ja. A, okej. Ker verjetno ti je tudi odgovarjalo, da je na vzhodni obali zadeva, ne, bila, mislim, ja, koliko ne, ne, koliko je to od obale stran? En uro pol. En uro pol, si se kaj hodila kopat pol? Tudi, kdaj, se da. Pa je da staplo morje tu, Atlantik. Je boljš naše. Je boljš je dran, ok. Zdaj se pravi, ti imaš, vse imaš narejeno, prideš v Ameriko in... Kulturni šok je, da ugotoviš res, da so tako zelo odprti, ampak zelo površni. Ja, to pa, da vse tek sladkajo, da vse je tek mastno. Sem v bistvu tudi izpolnjevala svoje kulinarične sposobnosti v zda. Aha, ok. Da je bilo treba fejs paziti, da ne pridobivaš pol na kilaže, ali kaj? Ja, ja, ker... Ne vem, oni dodajo v sladkor čisto vse, v navadno vseno kašo, ne vem. Na koncu sem v bistvu pošiljali od doma vseno kašo našo slovensko, zato ker pač ni bilo nobenih dodanih stvari. Plus, da v kavi spoh ne... Ovo je vrhunska. Ja, tak Starbucks. To je to. Tam da je cukr. Ok, kampus, jaz pogledal, tam je, a ti si živela v kampusu ali si bila pri kakih družini? Bila smo v študentu, zadnji letnik smo pa z soigralkami bile v hiši, tudi v bistvu čizrave kampusa. Aha, ampak ste bile samo igralke? Ja. Ok, zdaj univerza, kakor sem jaz gledal, ima nekje 20 tisoč študentov, ne? 20 do 35 časih tudi. A, tudi, aha, ok. Pa so kaki stari podatki. Bač malo sem pogledal vseeno, koliko je vrednost univerze, ne vem, ker v milijonih se govori, koliko je letni budžet univerze,
Mesto pa ni neki ekstremno veliko, kjer zblati. To je... je glavno mesto v Virginiji, tako drugače. Ampak je 200 tisoč ljudi, ni to zdaj milijonsko mesto. Ja, ni pa... Mislim, za naše države je... Bi bilo takoj drugo največje, ampak če gledamo ameriške razmere, verjetno bi, mislim, glede na to, da je glavno mesto Virginije, bi verjetno pomislil, ne, ok, to bo takoj milijonsko mesto. Ne. Ja, ja. Ampak kak je pa samo mesto, tako, visoke stolpnice, ali je koliko... Ja, se loči, naš kampus je bil bolj poseben, zato ker smo bili dejansko v mestu. V mestu, ker ponovadi je kampus vedno mal odmaken, od vsega, tako da ja, imaš seveda downtown z, mest, z stolpnicami, tam v bistvu, kjer ima večina ljudi služb. Mi smo bili v tistem delu, kjer je veliko možnosti za jest, za kave, za parke itd. Tako da se loči v bistvu po nekih po namenu. Okay. Moram te vprašati, ti je bilo všeč, bi živela ti v Ameriki takmo mesto? Ne. A pol ni med in mleko, ali kaj? Ne, definitivno ne. Kar hiter to spoznaš, lahko ne povem. Mi smo imeli še na kampusu svojo policijo, plus mestno policijo, plus vsak študent dobiva na... vsak študent dobiva na SMS, kjerkoli se karkoli zgodi, recimo streljanje na tej pa tej ulici, izogibajte se totokrat in pa dobiš SMS, ok, situacija je ok, lahko se gibate normalno. To je tudi verjetno kulturni šok. Ja, take stvari pač doma nisem povedala, ne? Ok, zdaj, ko si doma, zdaj lahko veš. Ja, ja. Kako si pa pol lahko Američanem razložila, da pri nas se skoraj pušča vse odklenjeno? Ni bilo jasno. Niti to, da jaz, ko sem doma v Šmartnem, lahko laufam ob 10. zvečer sama, spoh ni nobene panike. Tam bi me že kisal, če hočem, ne vem, da nekdo kampele. Imajo čist rač način življenja, zato pa tudi nikoli se ne bi mogla predstavljati tam živeti, zato ker vem, kako imamo življenje doma. In nekateri stvari dejansko ne more kupiti denar. Ja, zagotovo ne. Čuj, NCAA je glavni tist, ki vodi tekmovanja za ameriške univerze. Ne? Ja. Govori, ponavadi verjetno tisti, ko šport spremlja, je on, kaj je to, Crazy March je, ne? March Madness. March Madness, ja, v glavnem. A to je res tako noro pol v tem marcu, glede vseh športov, ker ba je NCAA prvo noro slušne, vsi ja. Tekmujejo, pa v tem obdobju znajo biti tudi lačni, ali kaj. Ko, nesramno rečeno. Neke dokumentarce sem gledal, zaradi tega me sprašujem, glede na to, da si bila tam, pa si doživela, ba je so zelo stroga regulative, kdaj lahko trenirate, koliko časa ste skupaj, kdaj je lahko trener z vami, dej nam malo mesa glede tega, prosim. Ja, imamo vsak teden imamo, no, se je bilo do zdaj 20 ur na teden, ko jih lahko ima trener z ekipo. Čez to ne smeš iti, ker če ne, so lahko kazni. A to se tekme zraven šteje, ali kaj? Ja, ure. Ja. Aha, ok. Potem imajo, vem, da je bil škandal lani, ker March Madness je najbolj nori, so glede košarke seveda. In da je bilo lani, ne vem koliko denarja, je NCAA zaslužil za promocijo, za igravci do lani, pa niso študenti smeli služiti za temo. Torej, šola je služila na račun ne, zvezdnikov, ampak oni pa ne smejo dobiti nobenega, v bistvu nobenega endorsementa dejansko v žep. In so bile tudi pol
primerjave, kakmo hotelu so bili moški košarkaši za Final Four, kakmo hotelu so bile ženske, pa so oni jedli, pa so oni jedle. Veliko imajo nekih ne vem, kak bi pravil, ko včasih bi si mislil, da nimajo smisla, no. Lahko bi malo bolj potala. Ker ba je v tem, mislim, ti kot študentka, kjer ti univerza vse plačuje in ostalo, je tudi sporno to, da te, ne vem, nekdo pelje na večerjo ali pa da ti da Snickers, ne vem. Ja, nič ne smeš dobiti, nič. Ampak zdaj, po tem letu, so pa se zborili za pravico NIL, tako da v bistvu zdaj lahko študentje služijo, torej, če bi te naj hotel sponzorirati, zdaj lahko dobiš tudi denar. Aha, to je novo pravilo. Ja. 4 leta si zamudila, v glavnem. Ja. Moraš iti naprej študirati. Nima več štipendije, ker lahko sam lahko izrabiš ti štipendijo športno samo 4 leta, lahko se ti podaš na 5. leto sam, če eno sezono zaradi poškodbe pa zaradi kakve druge stvari nobega tekmovanja da naprimer nisi mogla sodelovati celo sezono. Pol imam lahko 5. leto, ampak več športne štipendije kot pa 5. leto pa se ne da dobiti. Ali moraš pa kaj, vračati štipendijo, če ne zaključiš, ali kaj? Vračati pa ne, bolj sam, da si plačaš. Kar je pa, smo ugotovili, da smo kar veseli, da imamo zastojne univerze pa v Sloveniji. Ha? Ok, ja. Rekla si, da ne bomo predolgo v tej kulturi, da ne bomo predstavljali, da slučajno, da je vse slabo, verjetno je tudi kaj dober, ampak vem, da ta NCAA bo moral še kar veliko napredka narediti v odnosu. Zdaj, ko si omenila, ne, v kakih hotelih so spali igravci, pa v kakih igravke, da je zelo določeno. Ne, da mi ne grem tudi mimo tega. Sem poslušal en podcast z Amy Wambach, ne, najboljša ameriška igravka, pa je tako je bila povabljena za Hall of Fame. Njena izjava je bila o tem noter, da zanimivo, da stala sem, ne vem, tako bi rekla, z nekim, a je bil Kobe Bryant, ali še takrat živ, mislim, da je z njim, pa še z nekom, se pravi, so bili sprejeti v Hall of Fame in je rekla, da najbolj zanimivo je, da sem najboljša nogometašica pač v zgodovini Amerike, ne, ampak jaz bom šla dol z odra, pa bom razmišljala, kako bom plačala račune, pa če imam dovolj denarja, ne, da med tem, ko za ostale, tri, ko so bili takrat z njo na odro, verjetno ne bo problema, koliko je tu še vedno razlik. In zdaj, glede na popularnost, ki se vam dviguje in z ligami in UEFA, mislim, da zelo veliko pomaga, upam, da si prav čas ulovila, da boš lahko tudi pobrala kaj smeta. Ampak dejma iti na ta trenažni proces, jaz ne smel malo monologa. Kaj je bilo toliko drugače v Ameriki, ko rečemo, si ti do zdaj v Sloveniji doživela? Ja, definitivno je bilo veliko več fitnessa. Američani so obsedeni, da vsak igralec zelo, zelo dobro fizično pripravljen. Recimo v naših pripravah smo imeli 2-3 krat na teden fitnessa po 2 uri. Torej celotno telo, ne samo noge, to so mi definitivno dali neke dobre predispozicije potem za profesionalni nogomet, kjer seveda potrebuješ še posebej pa kot centralna v zadnji, ko špilam, da moram biti močna seveda proti dobrim napadalkam. Duel te je ključen, praviš. Ja, je kaj, treba. Kak je bil pa cikl, pol rečemo? Zdaj, če gledamo, ne vem, pripravljeno obdobje, vi prvo dobivate, ker to pač vem, ker sem z Dominikom govoril, ne, dobivate program, ki je tudi zelo, zelo naporen. Se mi zdi, da če bi našim fantom
ga dal, jaz sem ga kazal mal mojim igravcem, ne, pa se reki, če ste ženske zmešane, ne, se neko pač, koliko jaz vem, cela Amerika tak trenira, tudi fantje, nič kaj ne prišparajo, ne. Ker imate zelo omejitev že v tem pripravljalnem obdobju, kdaj lahko začnete trenirati, ampak potem rečemo pripravljalno obdobje, kot vi začnete skupaj trenirati. Kako izgleda, rečemo, en tedenski cikl, če se spomneš, verjetno se spomneš, glede na to, da se nedavno bila nazaj tam. Zjutri skupinski, mislim, vse se je skupaj, vsi obroki na dan se je skupaj, po zajtrku je ponavadi bil prvi trening, če je to ponedeljek, sta potem bila samo dva nogometna treninga, torek, četrtek je še zraven fitness. Ja, velike laufanja, velike laufanja. Definitivno je prvi dan, ko se vsi skupaj zberemo, je najprej jojo ali pa pip test, kjer je v bistvu je omejitev, do, mi smo imeli za pip test 11,6, neka verzija bila, in če punce niso prišle do te stopnje, niso dobile cot tokre, da v bistvu niso bile dovolj fit. So se pol mogli same pripravljati pa ponavljati test, dokler niso bile dost, se pravi, dokler niso upravljali test, pa si pa del ekipe. Ja, plus, če je bilo, mi smo imeli v garderobi 26 prostorov, in kar pomeni, da če jih je več padlo, so si mogli deliti tudi po 3-4 mogoče eno garderobo, če nas je bilo preveč, seveda. Mislim, ponadje nas je bilo vedno preveč in na koncu se je tudi šlo, da pač tiste, ko so imeli najmanj, si takrat tak vedel, da si boš delil prostor celo leto. A ti si tudi si kaj delila prostor? Ne. Vedno pripravljena. Jasno, se je bilo treba dokazati, da pol ni težav. Ampak to sem te že prej vprašal, nisi slišala. Je veliko tega suhega teka tudi, kot ja. Amerika ali kaj? Ker pri nas se zdaj na eni strani eni trener je zelo opušča, eni malo še kombinira, ampak vse več je skozi igralne oblike, pa da se skozi to dobiva, pa se nadzira preko GPS-a, ne. Kako je pa pol, rečemo, a se spomneš, ne, ponedeljek ste bi kaj, zjutraj ste naredili zajtrk, si rekla nogometni trening, a to pomenilo, da ste bili pol na tehniki, ali kaj ste delali? Ja, veliko smo imeli oblik, tako že nasploh veliko teka, ampak na koncu treninga pa bolj ne vedno na suho lafanje še vse. V distancah ali v, ne vem, nekem tempu 15-20 minut? Bolj ne intervale, recimo največ smo lafale 150-ke ali pa 300-ke v 25, da imaš to se postavlja na 25 metrov in pol odvisno, koliko so nam dali za lafat. Ampak vsak sem trenicu pa nosili in GPS-e in tiste nove za načevle. Tako da po vsakom treningu smo dobili informacije iz GPS-a plus za posamezno nogo, koliko dotikov si imel žoge z desno, koliko dotikov z levo, koliko natančnih podaj, koliko faljenih itd. Aha, so tudi snemali treninge? Ja, ful. Mislim, to pa glede ZDA, pa glede infrastrukture, pa koliko vlagajo v tudi ženski nogomet, seveda, ker v Ameriki je ženski nogomet prvi šport za punce, kaj pa dol. Kaj pa je bilo, rečemo, vse, glede na to, da v Sloveniji ti še se nisi srečevala s tem monitoringom, ne? Tudi v prvi ženski ligi, če je klub sam posnel tekmo, si imel neke informacije, ampak ste verjetno zelo malo imeli teh video analiz pa tega. Kaj je pa pol bilo zdaj tu, rečemo, glede na to, da si malo zapeljala, pa ima pol še šla na tedenski cikl malo nazaj. No? Kaj je bilo vse od monitoringa? Se pravi, snemali ste s kamerami, a ste imeli kar tako postavljene na palci, ali je bil dron že takrat tudi pri vas? Ne, s kamerami smo snemali, pol pa tudi še posebej v predsezoni smo imeli
Vsak dan smo dobile same podatke iz GPS-ov, tudi v primerjavi s celo ekipo, tako da si vsak dan si vedel, kje približno si v primerjavi z ostalimi. Enkrat na ten smo imeli tudi z fitness trenerjev in pa z coachingu, da so nam oni še predstavili, kaj želijo od nas. Glede na podatke, ja. Vse je bilo glede na podatke. Tudi v tem med sezono so pa te podatke prilagajali, ker sezona v ZDA je, da ti igraš dve tekmi na teden, tako da tiste igralke z veliko minutažo se je vlk se gledalo na training load, na torej v kakšne številkah si, torej koliko časa tvoj tri preživi v 90 plus odstotkih in tako dalje, in se je v bistvu glede na to primerjalo, koliko ali potrebuješ trening, recimo ponedeljek, torek, ali še več imaš pavze, teda bilo je v bistvu vse v podatkih. A so tudi rečemo, ok, laktato vam je malo, pa to so kakve take teste delali, mišične strukture, to pa ne. Se pravi, vse podatke so dobivali iz večinoma iz tega, iz GPS-a pa iz tega. Kaj ste imeli pa? Statistične podatke, ko si prej rekla, se res, kontakti podaje, pa to. Instat smo uporabljali. Aha, je pa Instat bil. Ok, se pravi, tudi s tem si pojel zelo seznanjena. Ja. Kar pomeni, tudi si tam, a ste vi imeli pol dostop tudi svoj lasten do Instata, ja. Se lahko si pogledala svoje highlights-e, so vas tudi upozarjali trenerji na določene stvari, rečemo, ne vem, tu si vidiš, si postavljena tako slabo, mogla bi bolj odpreti, poglej si tam pa tam. To ste ja, zaželjena bilo, da si vsaka sama pogleda tekmo, a pa vse svoje akcije, ko dobimo, pač po vsaki tekmi smo dobile mail za tekmo, da smo si lahko pogledali, kada smo želeli, potem smo imeli pa enkrat na teden, torej analizo prejšnje tekme, enkrat na teden pa analizo tekme, ki bo. Na sporotnika. Ja. Ok. Kaj sem vate zdaj vprašal, če glede teh podatkov, sem še nekaj hotel, veliko mi je ošlo. Ok, pustma, gremo naprej. Se nima veze. Zdaj, se pravi, ob vseh teh podatkih, točno to sem hotel vprašati, vidiš. Koliko si pol imela ti, rečemo, tekaško, ne? Se pravi, kaj so na tebe, glede na to, da ti si vsen, moje so vsen malo gledali, ne? Da si ti centralna branilka, nisi, ne vem, vezni igralec, pa da nisi napadalka, da so tvoje, ne vem, teka verjetno nekoliko manj, da so specifični šprinti, tudi noter, ne, vključeni. Kake si imela ti podatke? Glede na to, ne vem, Dominika mi je govorila, da je bilo to redno 10 kilometrov, ne? Tudi jaz sem prelaufala 10 kilometrov. Poprečno sem imela 11,5 na tekmo, ker je tudi kar zanimivo glede te ameriške univerzitetne lige je, da se lahko v drugem polčasu praviš, kakorkoli menjav želiš. In se potem, pač, ponavadi se ne menja zadnje linije in menjajo se pa vedno napadalke in pa je krno. Pa so one sveže, ti moraš pa še kar šprintati. Ja. Teda je bilo tudi, ja, na popreče 11,5, tako da v 3-4 dneh mali maraton. Ja, pa pol, kaj pa glasilke? Ja, je bilo tudi treba. Si glasna na igrišču? Ja, od ozadi je edino pravilno, no. Ne, mislim, se te dober počutiš o tem, da vodiš ekipo, da komandiraš. Ja, še posebej, ker imam najboljši pregled nad igro. Imamo pol težave, nosim imela, ko sem prihala iz IDA v Slovenijo, da je pol kar po angliško reznanci. No, se to imajo vredno tudi ostale, ko prijede, ne vem, iz Nemčije. Ampak ja, se je treba pol kar preklopiti drug jezik. Ok. Dej, se pravi, zdaj pol,
glede na to, da ste imeli dve tekme na teden, ne, se pravi, je več normalno pomenilo za tebe, da si samo regenerirala, pripravila se za naslednjo tekmo, zaktivirala in ponovno šla na tekmo. Kako smate pa pol regijsko to narejeno v tekmovanjih noter? Torej, tam je sezona samo od avgusta do polovice, do začetka novembra in če osvojiš svojo konferenco, tako svojo ligo, potem greš še v bistvu v top, je top 60 ekip iz cele, iz cele države. In potem je v bistvu kot turnirski stil. Turnirski, zdaj prideš na turnir, odigraš kaj, tri tekme, po koliko vas je pa na turnirju bilo, po štiri ekipe? Torej v naši konferenci je bilo 16 ekip, odigraš 12, torej ne odigraš vsemi, ampak se menja s komu odigraš na dve leti in odigraš 10 do 12 tekem na sezono. Potem pa, če zmagaš ligo, torej če si prvi v svoji konferenci, potem greš na ta turnir od vseh ekip, mislim od vseh konferenc, in tam je v bistvu pač, če zgubiš, si konc. Vi ste prehajali v ta izločilne dele, duele? Prvi letnik smo bile druge v konferenci, zadnji letnik smo bile prve, ampak smo potem, nam vse ni uspelo. No. Vam vse ni uspelo? Ok. Zdaj, vse en me zanima, še je malo, da se vrnem na ta trenažni proces. Torej, sezona praktično vi zelo malo trenirate potem, ali kaj? Se pravi, vse se dela v predsezono. Ja, vse se dela, torej, ker lahko se izogneš nekim pravilom. Naša trenerka je to vedno upoštevala, ker lahko imaš v juliju dva tedna tako imenovane treninge od captain's practice, torej, da kapitani vodijo treninge. Ti treningi so lahko pač volonterski, ampak niso. Ampak trenerja ni na igrišču, ampak da plan treningo da kapetano in potem on vodi, ali kaj? Ja, ja. A ostal stav tudi ne sme biti zraven? Zraven je lahko fitness trener. Aha, a pol fitness trener v bistvu vodi vse celotne zadeve, kar sta se prej s trenerjem zmenila. Si imela žensko ali moškega trenerja? Žensko. Je praksa, da ženske vodijo ženske v Ameriki, ali je... Čist mešano. Ni pravil. Ne, je tudi veliko angliških trenerjev, sem opazila, moških vodijo v Ameriki. Zdaj mi sam, glede na evropski nogomet, koliko je, rečemo, ne vem, koliko imaš zdaj, rečemo, ali pa koliko si imela v Italiji, da je nek slovenski, nek dost standard model, da ko se mi skupaj naredimo aktivacijo, neko dinamično tehniko, igralne oblike, eni že tudi zdaj dinamično tehniko, kar preskočijo in so pa že kar zelo hiter v nekem glavnem delu z igralnimi oblikami, ponedeljek ali pa torek, bomo rekli, z manjšim številom igralcev proti koncu tedna, z večjim številom, da prijemo ne, četrtek, petek, potem na neke moštene zadeve. Je dost podobno to vse, tudi v Ameriki? Ja, dost je podobno, ampak vse en stil same igre, potem v tekmi, je pa bolj hitrej. No? Run and gun. Ja. Lovimo se po celem igrišču. Ja, čeprav meni, ko sem se pogovarjala s trenerko, preden sem šla na univerzo, je povedala, da imajo, da bolj cenijo to possession in tako, ampak smila, da oni nasploh razmišljajo o posesti žoge na drugačen način, ko pa mi tukaj. Ja, na kak način pa razmišljajo oni? Torej, ne vem, v evropskem nogometu, če ni primerne šanse, recimo, če začnem od golmana, da ta štoperju pa zasuče žogo levo-desno, tudi, ne vem, dvakrat, trikrat potrpežljivost,
če ni ta pravega momenta, pač ne siliš, tam enkrat še mogoče zasuče, pol pa je treba posiliti. Opa, rodi stvori, nađi neki, ne. Ok, mi dva smo prvi pol čas smo že odigrala, smo že mal čez, ne. Tok da približno zaradi ure, da veš. Se pravi, zdaj, ko največjo specifiko si izpostavlja vse en fitness, ne. Zdaj, pri nas fitness je še vedno nek tabu. Kaj je tok drugače, rečemo, bilo, kar se tiče fitnessa v Ameriki, glede na to, da rečemo, si rekla, da v Ljubljani si vse nekaj imela fitnessa, ne? Z Laro sva se pogovarjala, da je imela svojega individualnega, da se je prej, hvala Bogu, pripravila, prednje šla v Nemčijo, ker so isto naložili velike kile, ne. A je to tudi pri tebi se zgodilo v Ameriki, da so ti sam razbili so te s kilami, ali kaj? Ja, v ZDA se veliko dela na masi. Tudi bench pressa, kakšne take zadeve, ko v evropskem nogometu lih nogometašem ali pa vsi trenerji, katere sem jaz imela v Sloveniji in tudi drugje, no, tudi v Napoliju, jih niso bili najbolj navdušeni nad velikimi kilami za zgornji del telesa. Ampak ZDA je pa bil, ja, poudarek masa, pa čim več kil. Včasih mal pretirano, ampak ja. Ja, pa glede na to, da si študirala zdaj kineziologijo, si imela kak predmet tudi na temo kondicije pa tega ti? Ja, velik. A je bilo to, je to, rečemo, glede na to, kaj si študirala, je to šlo to, kar si delala na igrišču, se ti pokrije ideja? Pak stvari ja, pak stvari ne. Odvisno seveda, koliko ponovitev potem delaš tako maso. Recimo, če za moč potem delaš manj ponovitev, več uteži, če delaš pa bolj za nek muscle endurance, pa delaš več ponovitev z manjšo kilažo. Kaj ste pa vi Včasih delali? imamo. Mi smo, odvisno, v kateri stopnji trenažnega procesa si, te primerno potem delaš ali na muscle endurance, ali na strength, tako podobno. Ampak, kot jaz razumem, vi v začetku ste verjetno delali zelo veliko na velikih kilah, Ja. se pravi, tudi na bodybuilding varianta, ne vem, 4, 5, 6 serij, 9 do 12 ponovitev, pa velike kile do odpovedi. A ste tako imeli? Prvi letnik je bilo bolj tak, drugi, tretji, četrti smo dobili pa enega drugega fitness trenerja, ki je bil bolj specifičen za nogomet in pol z njim je bilo bolj. Še vsem smo dvigovali velike kile, ampak je bilo pa vsem manj ponovitev, je bilo bolj vsem tudi na eksplozivnosti. Torej, uporabljali smo neke senzore in recimo za deadlifte, da si mogel biti v nekmu. Ja, ok, daj, se pravi, malo smo imela tehničnih težav, ampak sva nazaj. Govorila sva o kondicijski pripravi, pa predvsem o tem fitnessu, ne. Moje vprašanje je bilo, glede na to, da si rekla, da ste imeli potem drugega trenerja, bi te še prvo vseeno vprašal, pri prejšnjem, ko si rekla, da ste zelo veliko maso delali, a ste to delali tudi proti sezoni potem, a je potem kaj trening spremenil? Ja, vse naj bi imelo nek smisel za sezono, ampak ga velikokrat nismo videle, zato. Kaj si bila počasnejša, bolj težka, manj okretna ali kaj? Ja, tudi ker tam te kar filajo z proteinskimi šejki, in vsaj vse to je lepo in prav, če imaš neko točno mero, pa ker valjda vsako telo je drugačno, in je že nasploh malo več mišične mase kot pa kdo drug. In ja, se mi zdi, da je šlo malo v neke. V napačno smer. Ja. Kaj pa ta imel drugače zdaj, ta drug kondicijski?
ki ga je šlo. Si rekla, manj ponovitev, pa bolj eksplozivno, ali kaj ste delali stvari? Ja, vse se šlo bolj na treniranje mišic, da bodo bolj elastične. Več smo delali na prevenciji, ker tudi kot ženske smo bolj, bolj nagnjene, no, k težavam kolenom, s kolenom, sred naših hormonskih zadev. Zato smo tudi velik v bistvu časa temu posvečali, da smo mišice okoli kolena, da je prihalo v bistvu do manj poškodb na vseh področjih. Če si ti kdaj imela kako krizo, tako ko si bila od doma? Ne, so menovali od malih let, da sem samostojna, tako da dejansko ni bilo nikoli nobene kakve panike, mogoče samo takrat, ko sem imela tiste dve operacije gležna, ko sem videla, da druge punce, ko sem imela kakve zdravstvene težave, so valjda lahko starši, pa tudi če so bile iz drugih zveznih držav, so vsem starši lahko prišli lažje, ko pa če bi moja dva mogla prileteti iz Slovenije, da bi mi pomagala tam s pirklami. Tako da, ja. Če pa, kaj se je zgodilo? Dvakrat si gležno operirala, kakšna je bila situacija? Dojela na tekmi? Ja, prva je bila zred dojela na tekmi, potem pa, kako sem prej omenila, je to nogomet je bila moja služba, glede na to, da so me toliko plačali za štipendijo za faks. Smo imeli še zadnje 3-4 pomembne tekme v konferenci, in sem mogla špilati, ker je trenerka tak pritisk izvala na mene. Jaz pa sem sedaj bila stara 18 let, valjda, da sem mogla igrati. Nisem se še znala postaviti za sebe in za svoje telo. In ja, mi je na koncu potem prišlo do tega, da ni bilo dovolj, da neko pauzo pa z fizioterapijami, ampak je bo treba narediti poseg. Se pravi, ti si obnovila potem še enkrat poškodbo? Ja, zadnje dva tedna je bo izgledalo tako, da sem bila čez teden na birglah, pa v tistem čevlu, da je bil gležen na miru, pa sem špilala tekmo. Ok, oprosti, ne gre mi z nekim, ker to je pač lahko tudi dolgoročno, lahko ima velike posledice. Kaj ti si imela potem, kakaj je bila diagnoza? Da si potrgala ligamente? Ja, dva ligamenta pa načela Ahilovo. Aha, še Ahilovo zraven. Načela, ni bilo prehudo, ampak ja. Tako da operacijo se je naredila v Ameriki? Ja, vse in rehabilitacijo, vse. Zdravstven sistem je ok. Zdravstven sistem je... sem dobila, mislim, sem je plačala univerze, seveda, ker sem zavarovana prek univerze, ampak se potem malo človek zamisli, če pa nisi zavarovan, ker s tem imajo Američani velike države, ker moja operacija gležna je bila 32 tisoč. Magnet je v Ameriki $800. Še dober, da ti ni zdravstveno zavarovanje v ceno devalo. A si primerna za operacijo, ali ne? Ker veš, se tudi to že zdaj dogaja, ne? Ja, tako da. Ok, gremo čez politiko naprej, prosim. V glavnem, zdaj z poškodbami si upam, da rešila, si zdrava. Ja, vse ok. Vse ok. Ameriška izkušnja je tist, kar si pričakovala, ali je bilo kaj več, ali je bilo kaj manj? Če potegnem črto, sem zelo zadovoljna, dobila sem izobrazbo, ter čeprav sem imela malo drugačen način igranja nogometa, sem pa vse se naučila hiter prilagoditi različnim stilom, tako da sem zadovoljna, res pa tudi spoznala sem ljudi iz vseh delov sveta, kar mi bo pa zavedno ostalo. Čuj, koliko vas je bilo tujik v ekipi? Da niste bile iz Združenih držav? 5-6.
5-6. Večinoma Evropa ali tudi kaj drugega? Tudi Japonko smo imeli, pa Avstralko, teda posod. Aha, ok. Vprašanje še imam, a ste vi v kampusu imeli tudi to z ameriški nogomet ekipo? Ne, ne, pri nam so bili glavni zvezdniki, košarkaši, so imeli tudi svojo zasebno letalo za natekme, teda. Teda, oni so čist tudi po neki, v neki drugi ligi, ne? Ja, ja. Čej, kak pa, to te še ne bojem, kak pa zgleda prehranjevanje v kampusu noter? Glede na to, da si, si že parkrat povedala, da hrana, da, da ni najboljša, ne? Zato tudi omenijo, ne, z Dominiko, ko smo se pogovarjali, je rekla, jaz, oni so imeli pa ekipo ameriškega nogometa, jaz sem vzela en pladen, je rekla on, ko je bil tam, ko je ščiti tega quarterbacka, on si je pa tri odnesel, ne. Kak je bila hrana pri vas? Za vaš športnik je bilo vedno dovolj, a je bilo pa tudi kaj specifično, ali je bilo pač za vse enako? Mi smo imeli na tak podoben način kot Boni. Lahko si si vzel ne en paket toki pa toki hipol, ki so si jih lahko porabil te bone v različnih prostorih, kjer imamo za jest na, na kampusu. Teda, imeli smo velike izbire, teda se je našel tudi malo bolj zdrav, zdrav krožnik. Brez, brez kilo cukra zravno, kaj? Ja, ja. Ok. Zaključila si v Ameriko, prideš nazaj v Evropo, v mest celo snivijo, da si igrala neki za Pomurje. Kako ti je to uspel? COVID. S COVIDom tudi si imela be eno zelo zanimivo izkušnjo. Kako je, ko se vse zapira? Ja, ko se vse zapirala... Tudi več ni bilo letala. Sam to, da še rečemo, ti si bila v katerem letniku takrat študija? Drugi letnik, ja. Ja, in zdaj starta COVID in kaj oni so rekli, pejte domov ali kaj, ker zapiramo vse. Ja, malo so še čakali, sem zato, zato so me v bistvu malo nasral, ker pol več ni smela leta točno v Slovenijo, ker je Slovenija prej zaprla meje. Teda sem pol dobila nek let za na Dunaj, ampak ko sem priletela iz ZDA v Amsterdam, čakala 8 ur na letališču, prej da bi pisal krcal na tist let za Dunaj, so Avstrijci rekli, da je samo rešilni let za Avstrijce in noben drug se ne more krcati na letalo. Je pa ste kaj klicali na ambasado, pa to, da se vam... Ja, in taka situacija, ali jih niso mogli kaj pomagati. Pol sem dobila nek let za München in pol iz Münchna iz letališča sem šla na, na vlak in potem je bil plan z vlakom do Salzburga v Avstrijo, ker so bile omejitve, da lahko si še šel iz Slovenije v Avstrijo, nisi pač mogel iti v Nemčijo, pa kam, kam dle. Lahko si se pa seveda iz Nemčije šel proti Sloveniji. Ampak ob 3 zjutraj so nas pred mejo z Avstrijo vrtli dol iz vlaka, ker so zaprli meje še za vlake. Tako da smo pol zemlo v Avstrijcu, smo bila v neki podobni kaši, smo peš hodila proti meji čez Avstrijo. Tam je pol en taksist pobral, pa naj pela do Salzburga, kamor me je potem, hvala Bogu, prišel ati iskati in... Se, na koncu se ok, izteklo. Kaj je to pol trajala tvoja pot iz Amerike? Si nucala 35 ur ali kaj, da spraševala? Ja, takega, pa stresa do amena. Kufre si dobila? Kufar je bil 3 mesece na Dunaju, tako kufar je lahko šel na Dunaju, jaz pa ne. Ampak pol po 3 mesecih si ga dobila? Ja, ja. Ok, a je zaradi COVID-a si potem odigrala tu, pa študirala nadaljavo nekaj časa ali kaj je tudi? Ja, ker ni bilo lige zaradi COVID-a v ZDA, teda se mi je uspelo pol nekako zmeniti za trenerko, da sem lahko ostala doma, ni bila jih najbolj srečna, ampak na koncu se je dobro šlo, ker smo še igrali s Pomurjo Ligo prvakin.
Potem pa sem šla nazaj v Ameriko, odigrala zadnje dve sezoni. Pa zadnje pol leta, v bistvu, ker sem dokončala diplomo maja, tako da sem še tudi nadaljevala študirala iz Napolija. Je bilo tudi kar pestro. Kako si zdaj kot kineziologinja kritična, rečemo, do trenerjev? Tukaj bolj zanima zadeve, kak funkcionira, pa zakaj trener nekaj počne, pa kaj bo sledilo potem? Vsej, kineziologijo se še mora dokončati. Pak dober, zdaj nekaj spito imaš, se pravi, si že proti zaključku tiste glavne stvari, verjetno informacije, vse en imaš, ne? Ja, definitivno bolj razmišljam o tem, kaj delamo in kako bi to pripomoglo k moji fizični pripravi. Včasih se tudi večkrat vprašam, če ima kaj smisel, pa tudi vprašam potem trenerja z razlogom, da mi razloži njegovo perspektivo. Definitivno mi je pa dalo neko podlago, da imam vse malo več znanja, pa da ne delam kar neki na blef, pa slepo slediš navodilom. To pomeni, da si že v Ameriki bila pol tudi tako ferbčna, pa sprašovala, zakaj neke stvari počnete. Ja. Kako se pa sprejemajo trenerji to? Sej tist, ko v bistvu ve, kaj dela, nima problema, da ti razloži filozofijo v zadnji. Tako da, ja. Tako da ni bilo problem. Se pravi, si imela, da zaenkrat imaš pozitivne odzive. Ja, pa definitivno trenerji so tudi veseli, če se športnik zanima, zakaj se neke stvari sploh delajo, kak ima to pol smisel tudi na fuzbal placu. Teda, v bistvu, boko ne vedno, če kakoli vprašaš, je sam pozitivn odgovor, ker dejansko vidijo, da ti je mar. Če, v Italiji je bilo pa verjetno pol en drug kulturni šok za te in v smislu igranja nogometa in verjetno v odnosih, pa še Napoli zrav, ne? Ker severna Italija, vsi vemo, da je vse eno, malce je drugačna. Kak si pa ti to doživljala? A si se pozanimala, kam greš? Mislim, tako so ti kaj zdaj rekli, ej, dol so malo bolj strastni, to je malo bolj divje. Ja, sem igrala v bistvu te pol leta z Kajo Aržen, ki je tudi reprezentantka Slovenije, tako da sem imela fajn vir informacij od nje iz prve roke. Definitivno pa največja razlika je to, da iz Amerike sem bila navajena takrat je timing, moraš tam biti, če si 10 minut prej, si že skor pozno. Napoli je pa bolj, ko njim zapaše. Tudi časih sem čakala, ne vem, eno uro, da smo prišli iskati, da smo pelali na te zdravstvene preglede, pa na kakve take zadeve. Tako da sem se lepo navadila, da v bistvu oni imajo svoj čas tam. Malo drugač teče. Ja, drugač teče. Ampak vse naredijo. Ja, vse na koncu naredijo, ampak po svoji voli, ja. Če, italijanski nogomet je pa čist nekaj drugega. Verjetno, absolutno več taktike, več poudarka, sploh za centralne branilce. So te veliko vozili pa za roko po igrišču. Ja, definitivno čist rešen nogomet. Vse se začenja od ozadi, tudi proti največjim ekipam smo mi nikoli bolj nekega nabija, mislim se, da je seveda greš za prvo žogo na dolgo, ampak vse smo vedno poskušali odigrati od ozadi na štoperja, tako da sem bila kar veliko pod pritiskom, ampak vse dobro za naprej. Pa to me zanima, je res toliko več taktičnih informacij ali pa zahtev, koliko stati, koliko biti narazen od soigravke ali ne vem, s kjere strani napadati igravca.
si imela tu občutek, da je veliko več podarka teh tudi malih taktičnih informacij napram Ameriki, rečemo. Ali pa tem kar si do zdaj v Sloveniji doživela. So se tudi tam poskušali no, čim več uvediti tudi teh malih taktičnih stvari, ampak vse je pa razlika. Napoli je bila moja prva taka, ta prava profesionalna izkušnja. Se je tam punce na univerzi za Američane bolj, da če že ti špilaš na univerzi, si že zmagal v življenju. Nima velik ambicij še potem nadaljevati športno pot. Zato se mi zdi, da bada se lahko v Italiji pa druge v EU več dela na teh malih taktičnih detajlih, ravno zato, ker je čist nek drug nivo in drugačne ambicije. Če pa trener ni omejen na 20 ur na tedne. Ja, to tudi. Če pa pol zdaj, sam ritem treninga se ti je fejst spremenil, je precej drugačen bil, ko si bila navajena iz Amerike. Ja. No, v Napoliju smo bolj tako delali, da smo vse skupaj naredili. Torej, pač, imeli smo dopoldanske treninge in pač je trajalo zjutraj od 9 pa do 2, ampak je bolj bilo v sklopu enega časovnega bloka in res se bo se naredilo. Ni bilo tako, da bi se dobili večkrat na dan. Ste imeli, koliko ima zdaj večina ekip, zjutraj skupni zajtrk na klubu v Napoliju? Ne, to ne. To si imela za sebe, v glavi morala si priti 1 uro pred treningom. Ja, da ne vidiš svojo aktivacijo, še kakve vaje za prevencijo, to, da se v bistvu začne trening po buri. Kdaj ste pa večinoma trenirali? 10, 11? Ob 10. 11 že vroče, kaj? Tam je bolj tako skozi vroče. se mi ni bolj treba sončiti, vse to je bil bonus. Ok, ker popovdne pa verjetno ni sploh tam pol od maja naprej za zdržati, ne? Ja, ampak tekme sebe pa ponavadi zgodne popovdne, kar pa je bilo kar naporno. A niste igrali večernih tekem? Ne, je bilo kar ob 2 ali pa ob 3, ali pa še prej. A si kaj opazila, kako posebno specifiko Italije, rečemo, kar ni standard za ostale stvari? Za ligo, meni je bila liga zelo, zelo všeč, zato ker tudi čeprav je Juventus, so prvakinje že 5-6 let, ampak vsem ni nekih prevelikih razlik. Torej, tudi mi smo zgubili samo 2-0 od Juventusa, od Milana, mi z Milano je bilo 1-1, torej ni, da bi prve 4 ekipe ubile ta zadnje 4 ekipe. To je bilo definitivno ena najboljših stvari v Italiji. Pa vsi igrajo dosti odprto, ne? Ja. Ni onega starega, zaprtega načina, pa kontra, pa to. Vsi poskušajo igrati od vrtarja in v nekim riziku tudi ne se igra. Tudi mi dejansko proti najboljšim ekipam smo vse poskušali. Drugo je, koliko nam je uspelo, ampak vse se pa poskuša gojiti ta nogomet. Z jezikom ni smela težav? Si ga hiter usvojila? Prvi mesec sem lahko razvedena v taktiki, ampak hvala Bogu za Kajo, da mi je kaj pomagala. Vidite, ste skupaj igrali dole? Ja. To sem pa spregledal. Ja. Tako da ti si imela prevajalca. Ja, tako da trenutno imam tukaj večje težave v Švici, ker ne sem, da govorijo nemško, ampak ima še svoj čist dialekt švicarska nemščina, ki pa sploh še sami povejo, da nima sploh omenih pravil, ki govorijo, tako da bi še manjka tukaj, no. Ampak italijansko si se naučila? Glede nogometa, pa glede nekih osnovnih stvari se lahko sporazumevam. Ampak ja, 5 mesec sem bila dol,
je pa še valjda veliko prostora za napredek. Normalno, ampak lahko greš v trgovino pa naročiš ali pa na večerjo nekam. Ja, to pa. No, že to je to osnov. Ugotavljam, koliko malo tudi velikonje zanj, če rekel, ne, da je, koliko je neverjetno, koliko cenijo, če se tujc poskuša naučiti jezika. Ne. In on se je celo flamsko naučil gor, ko je igral na Belgiji. Ne. Ampak je prav sam iskal učitelja zaradi tega, da je pač in da je potem tudi drugače gledajo na te. No. Pač, ja, taka ena malenkost. Je rekel, sam en navijač je bil potem, ko je me učil, v bistvu je bil pripravljen me učiti. In sem se naučil in je bilo pač veliko lažje. Ne, tako da. Ja, mal poglobiš to nemščino še z dialekti švicarskega zravna. Pa, mislim, kar Duolingo je fajna stvar, bom tako povedala. Ampak ja, mislim, spoh imela sem ena par soigralk iz drugod, pa tudi so bile tam dlje časa, ko jaz, pa niti niso imela neke ful želje, da bi se naučila italijansko. In italijansko jaz ne vem, kako so se pol tam tako fajn počutile, gleda to, da noben, pač v Italiji se govori italijansko in da tudi mlajše punce ne znajo spoko angličko dober. In že sam iz te perspektive, da ti ne veš točno, kaj se dogaja na treningu, kaj se dogaja okoli tebe. Že sam iz te perspektive se mi zdi nekako smiselno, da se naučiš torej tistega jezika, kjer si. Ne mislim, da je dovolj, da se sam nogomet igra, ne. Sam, tako mi govorimo skozi, fuzbal je veliko več, kot sam to, ne. Kak je pa navijaštvo v Italiji? Se tudi na ženskih tekmah to pač pokaže ta strast in navijanje in divjanje pozitivno, da nam zdaj rekel, da je negativno. Ne? Se mi zdi, da se navijaška kultura pač se en spreminja, ampak je drugače verjetno. Ne? Ja, tudi Napoli je valjda diha z nogometom, Napoli pa mislim, že nasploh Diego Maradona je tam na vsakem vogalu. Vedno pa vedno bo, ne. Ja, tudi za naše punce, če smo šli recimo v trgovino, pa da si imel nek znak od Napolija, so te ostali, pa so te sprašvali, da so tekme izhodci in podobno. Definitivno se je čutilo, da tudi diha mesto z ženskim nogometom. In so se potem tudi to pokazalo, da so prišli tudi navijači z tistimi velikimi zastavami na tekme. Ste imeli pa gledalcev v povprečju na domačih tekmah? To pa ne znam povedati. Nimaš pilga. Na koliko velikem stadionu ste pa igrali? Ste pa na glavnem stadionu vi? Ne. Ker vse ni bilo z moškimi skupaj. Aha, ni povezana ta ekipa. Ne. Ja, mi smo špirali mali izven. Koliko je pa bil, za koliko sedežev ste imeli stadion? To tega ne vem. Ti se učila jezika, pa fuzbal si igrala. Ni ja, to ja. Veš, ta PR službo boš mogla še malo si izboljšati, ne, da... Bom pogledala, pa je tukaj v Baslu. Aha, ok, dobro. A je tudi še ne veš, koliko je velik stadion? Nismo imeli, vlastno na tekmi Brøndby Basel, dva dni nazaj, teda so mi tam sem rekli, da ima moški stadion 50 tisoč plus sedežev. Že mi pa špilamo na malo manjšem, ko je tudi v tem kompleksu. Imamo pa jutri prvo domačo tekmo, tako da potem povedo. Ok. Imaš kak live stream, da lahko pogledam tekmo? Jutri še ne bo, naslednji teden pa, ko imamo prvo tekmo v sezoni, pa no. Se bo dal kaj najviti. Ja, te bom prosil, da vidim, kak zgleda švicarska liga. Zdaj, več nogomet vidim, da se res zelo, zelo napreduje, sploh zdaj po evropskem prvenstvu ponovno se je pokazal. Ne. Zanj, če je bila ena izjava, ne vem, kdo je dal, da ena ženska je pač komentirala, da je bilo zanimiv, da prvič ima občutek, da se ne pogovarja o ženskem nogometu, ampak se samo še pogovarjamo o nogometu, pa o taktiki, pa o tehniki, pa
v kondicijski pripravi in da v tem smislu. Zdaj, ti imaš 15 nastopov, imaš za reprezentanco, s tem, da za A reprezentanco si zelo hiter že odigrala prvo tekmo. Ja, pri 18-ih sem v bistvu, moja prva tekma je bila proti Islandiji kvalifikacija za svetovno, druga pa proti Nemčiji, tak da. Tak da, same lahke. Hiter na polno. Same lahke. Ja. Čuj, imaš pa dober skor zadetkov za reprezentanco. 2 na 15. Je to v redu? Za štoprija? Lahko bi bilo še kakega več na kotu, ampak mogoče pa zdaj, da popravimo v septembre. Ok. Zdaj, vi ste v ciklu za svetovno prvenstvo. Gledal sem tam na Fifini eni strani, ne? Tak piše ekipe, ki so še žive, ne? Ali pa države, ki so še žive. In smo še kar smo živi, čakajo nas dve tekme, obe je zelo pomembne, ne? Kjer se bolj veseliš? Definitivno Walesa, ker mislim, seveda najprej moramo zmagati Kazahstan doma, ampak potem tista tekma v Walesu, proti Walesu, ki bo v bistvu odločala za tisto drugo mesto v skupini. Seveda, če zmagam Kazahstan doma, ne smemo pošteti kako še prej, da. Ampak, ja, tista bo prišla na nož, tako je šla v Lendavi. Ampak upam, no, da se nam končno malo sreče obrne tudi v našo smer. Ja. Tako prav razmišlja vsem, ne? Gledaš ti svetovno, mislim, svetovno evropsko prvenstvo, imaš finale Francija pa Angležinje, ne? In potem razmišljaš, ne, koliko ste ve, ble bliz dvakrat, da vsaj piko, da se opisam. Ne? Finale je bilo Nemčija. Nemčija. Francozinje so pol finale zgubile. Res. Ja. Ampak koliko ste ve bili proti Francozinjem bliz, ker Francozinje so bile v polfinalu, so bile favoriti. Ne? Ja. Ko, ne? Ampak pol zdaj gledam, ne, koliko ste ve bili bliz, eno ste zgubile 3-2, druga je bila 1-0. Ne? Pa je to toliko razlika v nivoju, da smo mi pač, jaz te tekme 3-2 se spomnim, smo se pridno branili, no, bom tako rekel, pa igrali naproti napade, ne? Ampak kje ti vidiš pol neko razliko, rečemo, v trenutno naši reprezentanci napram tem top 10 ali pa 16 reprezentanci? Definitivno to, da se tam v tistih državah vlaga v ženski nogomet že vrsto let in z kar bolj potencialno. Drugo, tudi več punc ima ambicij, se mi zdi, vsem v Sloveniji zaenkrat nas je v zuniji, ne vem, 10-12. Si pa vemo, da trenutno slovenska ženska nogometna liga še se ni na nekmu nivoju, ki bi lahko bojila evropski nogomet. Sej v Pomorju pa drugod se pač dela vrsto let za to, ampak vsem je še velika razlika med ligami in potem se pa to kaže na teh reprezentančnih tekmah, ker vsem mi punce, ko smo v tujini, imamo konstantno težke tekme, doma pa pač imaš tist en derbi, mogoče v zadnjih letih Radomlje, Ljubljana tudi dela dober zadnjo leto. Ampak niso vse tekme na nekom visokom nivoju in to se pač seveda pokaže, ko pa ti dobiš Francijo, Wales v skupini, ko pa treba biti konstantni pa je taki pritisk že nasploh. In ja, na tem v bistvu delaš tudi, ko ti igraš v tujini, imaš skozi tekme, se navadiš na pritisk in v bistvu
te ne potoče, ampak te daj tudi vzdigne. Te motivira, ne, za naprej, vedno. Ja. Gledam zdaj, da trenutno letos bo samo 8 ekip, mislim, da je to zdaj prvič, ne, večinoma je bilo 9-10 ekip, da je letos samo 8 ekip v ženski ligi pri nas. Ampak je pa zanimivo, ne, da s katerokoli se pogovarjam ali pa s komerkoli, ki je v povezavi z žensko A reprezentanco, ne, se pa čuti neka zelo zanimiva povezanost med igralkami. Tako tudi vidim, da se med sabo povezujete pač ne glede na to, a je reprezentanca ali ni reprezentanca, ste v konstantnem stiku. Kdo je glavno odgovoren za to, da se to tako ve, da ste tako povezani? Po mojem, čisto vse, zato ker mi verjetno ne bi mogli narediti tako dobrih rezultatov, če se mi med sabo ne bi tako super zastopili, ker ni važno, ali greš v Pomurju, ali greš v Olimpiji, ali si v tujini, vse, ko smo na reprezentanci, se imamo vse skupaj fajn in uživamo, ne samo, da gremo skupaj nogomet, ampak tudi uživamo s tem, ko se družimo, in se mi zdi, da nas ta kemija samo še dela boljše. Pa je tako, se je to zgodilo pri vas ali je to, rečemo, tudi plod nekega dela te trenerskega štaba? Kako ti doživljaš glede na vse skupno? Na to ne bi ni odgovorila. Ne, meni je bilo prav zanimivo, zdaj sem gledal en dokumentarc od Italijanov, ko so bili na zadnji evropski, ne. Pa je bilo tako, ta povezanost, ne, ekipe, rečemo tam Chiellini pa Bonucci kot dva dedka v ekipi noter, ne, komentirata, ne, da dala sta veliko ekip čez, kjer so bile vrhunski igralci, ne. Ampak takega moštva povezanega, pa tako dober povezanega, še pa nista nikoli doživela kot takrat, ko so pač Italijani, rečemo, to pač na zadnji zvezi v Angliji osvojili, ne. In je pač zanimivo mi je, ker tudi ena druga raziskava, ko je bila narejena v smislu, ne vem, koliko je ekipa v kontaktu v NBA ligi že pred sezono, koliko nakazuje, da bo kasneje tudi v sezoni, rečemo, prihajala v Final Four, da tudi to pač veliko daje, ne, pač pomeni to Ja. povezanost. Tako da se ti vsakič veseliš, ko prihajaš v reprezentanco. Ja, definitivno. Ker tam sem bolj kot kolegica, tudi ne pa sam kot soigralka. Ja, definitivno se veselim, da se spet vidimo avgusta. Pa seveda, pol tudi se več pomeni, če se tekle dobro zastopiš v ekipi, pa da nam pol uspe nek uspeh s puncami, s katerimi špilamo že skupaj vrsto let. V bistvu smo se gledali, kako smo se razvijali od srednje šole, z enimi še več, kot na primer z Laro. Se mi zdi, da je čist zračni občutek, no? In neko zadovoljstvo. Čuj, zdaj pa, da se še malo tebe dotaknemo, tudi mu le podaljško noter, zdaj, ko počas prehajamo noter. Koliko ti, rečemo, zdaj, imam ta, ko sem se zdaj s tabo pogovarjal, imam tako občutek, da se je tebi kar zgodila zdaj ta profesionalizem. Da si ga mogoče želela, ampak se je zgodil nekje vmes, ne? A imam prav občutek? Ja, pa ne. Ja, pa ne, ja. Sanjala Mislim, si, da bo še enkrat vrhunska športnica, ne? ja, to Sam pri definitivno. 12-ih nisi vedela, da boš v nogometu pristala. Ja, Okay. iskreno povedano, ja. Ampak rečemo, kako zdaj en tvoj delovnik zgleda, ne? Kaj ti vse podrejaš temu, zato da boš ti, ne vem, kako si rekla, želja, francoska liga bila letos, ne? Ker je zagotovo ena najmočnejših v Evropi. Kaj ti vse delaš za to, da boš, ne vem, drugo leto ali pa čez 2 leti v eni teh top 5 lig igrala? Ne vem, zdaj, verjetno za ženske nemška, angleška, francoska, španska, to zagotovo veljajo, da je top, ne. Ja.
Pa vse, mislim, da tudi Italijani niso daleč stran od tega, no, glede na to, da si igrala. Kaj vse delaš? Mislim, glede prehrane, meditiraš, kak je to en tvoj ritual, ritem? Na kaj vse si pozorna? Ja, definirano na kaj dajem v sebe, torej kaj jem. Potem zadnje čase se velikrat posvečam tudi raztegovanju, valčkanju, masaži, v bistvu tudi počitku. Vsak dan poskušam spati čim dlje, ker tudi se raziskave kaže na to, da v bistvu spanje je najboljša regeneracija. Ja, v bistvu celoten dan se podreja temu, da sem lahko naslednji dan najbolj fit in najbolj pripravljena, da dam 100% sebe na treningu, da bom jaz boljša, plus da pomagam ekipi, da bo ekipa boljša. Ker tak jedino lahko napreduješ, če da vsak 100% sebe, zato ker vse ambicije so, da ne sam svoje, ampak klubske tudi in tudi glede to, da sem tak timski človek, se mi bi bilo tudi v največje zadovoljstvo, čeprav smisla, da bom mogoče v drugemu klubu, ko pa sem trenutno, če bi nam ekipno uspelo to, kar smo si zadali, torej, da bomo naslednjo leto prvakinje Švice. Zato pa se v bistvu celot moj življenjski stil se podreja temu, da lahko dam maksimalno na igrišču. Zdaj, jaz ne morem reči, da še malo ne zarijem, a veš zdrav, ne. Glede prehrane, daj reči, a si je kaj, kar ti ne ješ, si kaj, ne vem, isto zdaj z Laro si poslušala, ne, odajo, tudi dala določene prehranske živila, jih ne uživa, ne, jih ne je. Imaš ti tudi kaj tajega specifičnega, da ne ješ ali pa da ješ več? Bolj sem, da vse neko balansu, torej se pač prilagajam v bistvu svoj dnevni kaj jem, glede to, kak močni je trening. Torej, recimo, če imamo en dan dva treninga, potem daš več, recimo, ogljikovih hidratov, pa mesa, pa zelenjave, če imamo bolj na izi, je več zelenjave, pa manj ogljikovih hidratov. Recimo, pred tekmami je bokone, se rabiš napolniti za ogljikovih hidrati, za energijo, pač na tak način, no. A si ti imela predmet tudi glede prehrane? Ja, ja. Tako da sama sebi v bistvu lahko približno urejaš pa doziraš, ali kaj? Nimaš se. Ja, smo imeli pa tudi v zida nutricionista, ko nam je pomagal s tem. Pa tudi v bistvu pažnjam, da v velikih reprezentancah imajo že v bistvu v stafu nutricionista. Upam, da se bo mogoče kaj takega tudi pri nas zgodilo. Mislim, v Švici zdaj v Baslu nimaš? V Baslu nimamo. Vem pa, da v Italiji velike ekip ima, tudi mlajše reprezentance imajo tali že nutricionista, kar bi bilo definitivno tudi dobra ideja za naše v 17 reprezentance, v 19, še vsebi, ko ti greš v hotel, pa imaš tam ruski šank, kar si lahko zameš, da vse punce se začnejo malo zavedati. Ja, da se začnejo punce se malo zavedati. Pa pico. Kaj je dober, da vnašaš v telo za tvoj performance na igrišču. Kdaj pa rečemo, za tekmo začneš filati glikogen? Prej? Dva, tri dni prej je optimalno, da začneš z carb loading, glikovih hidrati, da greš. Kateri so tvoje glavni, ko jih zauživeš? Testenine, riž, kje takega. Ok. Po tekmah imaš ti tudi težave s spanjem? Vedno. Ne,
To je ono standard. Se pravi, večerna tekma, pa da moraš potem potovati, potem kaj, v petih zjutraj. Je tist čas, ko zamižiš za dve ure, da lahko greš pol na zajtrk v regeneraciji, ali kaj? Ja, to pa definitivno, ker adrenalin je v nebesih, tak da pa gledaš, kaj tekme takoj, tudi kaj, kak si odigrala tek v tem obdobju, ali kaj počneš, ko ne moraš spati? Se trudim za spati. pač ja, pravi, sam ležim v postelji, ampak razmišljaš pol o tekmi, posledično, kaj bi lahko bilo boljš, ponavadi takrat razmišljaš samo o slabih stvareh, no, kaj se spomniš iz tekme, pa premlevaš, kaka je bila, mogoče kaka druga, boljša odločitev v dani situaciji. To je mogoče malo perfekcionista v meni, ampak se mi zdi, da do neke mere je to ok. Glede na to, da si psihologijo tudi študirala, pa da si zdaj že naredila, imaš tudi kake vaje, ki si sama razvila, potem znotraj študija, a še imaš koga, ko ti kaj svetuje, glede mentalnega treninga? Poskusim, če imam daj prepolno glavo, da v bistvu kaj napišem, ne glih kot dnevnik, ampak neka taka knjiga, da sam se lahko misli, da pustiš, da misli, da so, kar so, da se ne obremenjuješ praznini. Se pa tudi pravno čas izpomnim, da če preveč nekih negativnih stvari, ja, pa to bi lahko bilo boljš, pa to bi lahko bilo boljš, da se zavestno poskusiš spomnati na kako dobro stvar, pa tudi bila na tekmi, da sem na koncu nek balance, da nisem preveč negativnosti, recimo. Daj ti začneš mentalno pripravo na tekmo. Pa o čem začneš razmišljaš ponavadi takrat? Ponavadi kak dan prej pred spanjem. Si v Italiji gledala, rečemo, nasprotnice? Si tudi čez teden si pripravljala se kakaj napadavke bojo, kako funkcionirajo? Ja, v Italiji smo imeli super eno punco, ko je delala za nas analize, tudi napisala za vsako napadalko posamezno analizo. Torej, njih sem seveda naštudirala, ampak sem tekma potem nekaj čez drugega. So momenti, ko ne moš predvideti. Ampak ja, potem z neko vizualizacijo pred spanjem, mogoče, kak bo tekma potekala, kak bi si želela, da tekma poteka. Potem pa pred dejansko tekmo pa se najbolj sprostim z glasbo. To mi najbolj pomaga, da ohranim. Kako glasbo poslušaš? Vse. Ni specifike, ali kaj? Ni specifike. Imaš tudi pretekmo rutino, kako? Ko prihajaš pol v garderobo, pa to. Se rada družiš, ali si rada sama? Bolj sama. Slušalke pa vaje za prevencijo, za moje gležnje. Pol pa, ko dam slušalke dol, pa je Game time. Če je, imaš kaj vsebi v načrtu za v prihodnje, kjer bi želela narediti napredek? Zdaj, v tem prehodnem obdobju, rečemo, ko si tudi tako, ko si zdaj bila, ne vem, iz enega kluba v drug klub, si imela kajega svojega individualnega trenerja, delaš, imaš kake svoje programe, ker verjetno se ne ostavljaš, ne, veš čas razmišljaš, kako narediti napredek, ne? Nisem imela novega individualnega trenerja, bolj ko ne, sem vzemala neke dele iz programov, ki sem jih dobivala iz prejšnjih let. Sem se na podlagi njih vprašala sem tudi, kaj druge punce delajo z Laro, ko smo sosede, smo tudi se večkrat o tem pogovarjale. Ja, teda bolj ko ne je to sama. Vprašanje mora biti na mesto, ne? A kaj še razmišljaš o tem, da moraš ne tehnično, taktično se nadgrajevati, pa kaj delaš v tej smeri? Ja, to pa imamo tukaj v Bazlu super, v
po Richtonu snežilačka šla sama in s trenerjem kakšne tehnične stvari izpiliti. Tudi verjetno bom v bazo igrala na poziciji levega šloparja, ne desnega, tako da bom še fajn lahko izpopolnjevala svojo levo nogo, ker sem desničarka drugače. Razumem. Sami tak so te naučili, da igraš z obema, ne? Ja, ja. Ok, ja. Tako da zdaj boš malo več mogla drila, pa leva noga, da bo dost natančna tudi v globini, ali kaj? Ja, ja. In je pa super tukaj, ker imam na voljo žoge, plac, kadarkoli želim. Tudi za glavno trenerko ali pa za kondicijskim trenerjem. Tu v Baslu imate vi center, imate bazo, pa si kar živiš v bazi, ali kaj? Živim 10 minut stran. Peš. Aha, ampak lahko kadarkoli prideš. Kadarkoli. Kako pa izgleda center, če nam lahko na hitro opišeš, kaj vse ima? Imamo 24 nogometnih igrišč, ker je cela baza moška in ženska akademija tukaj, tudi da imamo vse skupaj z moškimi. Tako da se s prvo ekipo tudi večkrat srečamo skupaj, ko jemo ali pa restauracija je pol noter, telovadnica verjetno tudi. Telovadnica, dva fitnessa, restauracija, garderobe za selekcije, pol naše garderobe, potem zraven je torej tudi moški stadion in naš stadion, teda vse je tak kot tak kampus. Ja. Še nivo više pol kot Italija, ali kaj? Glede organizacije. Take infrastrukture še pa nisem videla nikjer, no, da je toliko nogometnih igrišč na enem kupu, pa da tako skrbijo za travo, za vse. Kaj pa si že ugotovila, kako imajo tudi ta zdravstven del za rehabilitacijo pa to? Imajo tudi sklenjeno neka sponzorstva z klinikami, tako da je vse v sklopu. V glavnem, pripravljena si za novo sezono. Ko mi čakaš, da se udarte polno, da vidiš tudi kakva bo liga, ne? Točno, da. Ja. Od trenerjev, kdo ti je, rečemo tako, posebej ostal, ali pa da ga imaš, da ti je največ svetoval, pa kak dober na svet, podeli z nami, ko ti ga je dal, da bojo tudi ostali igravci in igravke, ga slišali mogoče? Najboljši na svetu trenerja. Mogoče bom kontra povedala, da mogoče kak trener, da je njih ni imel največjega zaupanja v mene in moje sposobnosti, ampak na koncu koncev je važno, v bistvu, kakaj ambicije imaš sam pri sebi, pa marsikaj se lahko naredi z trdim delom, ampak vse je v bistvu odvisno tega, koliko si ti nekaj želiš. Tako da mora slediti onim svojim željem predvsem, ali kaj? Ja, ja. Vidim, da tebe, če ti nekdo reče, da ne moraš, da te motivira, ne? Ja, se že pak je tako skazalo v preteklosti. To je tudi zanimivo, ne, pri igravcih. Ne, ene motivira predvsem to, da jih nekdo hvali, druge pa predvsem motivira to, da jim nekdo reče, ti ne moreš. Ne, Lana, ti ne moreš biti prvakinja, to kde veš. Ti si lahko sam dobra amaterka, tudi tako, kaj sem slišala. A ja, tudi to je bilo že. Ja, lej, telo je čudo, pa volja tudi, ne, tako da. Glede na to, kak gre tvoja pot, jaz verjamem, da se bo še dvigovala. Kaj bi ti mladim igravkam ali pa igravcem svetovala, če pogledaš nazaj, ne vem, glede na to, da si ena tistih, ki si se pozno priključila nogometu, ko govorimo, tudi v oddajah poskušamo pač predstavljati to, koliko je fino, če imajo otroci dovolj veliko širino, ampak na drugi strani se pa klubi ves čas borijo za to, da dost hiter pridejo igravci v klub in pa je ta oska specializacija zelo, zelo, zelo hitra. Kaj bi ti svetovala
igralcem generalno? Ja, no, vse tako sem povedala, pač, če želja dovolj močna, se res da, kaj se hoče. Pa... Kaj bi pa staršem svetovala, glede na to, da si imela veliko suporta od doma? Ne vem pa, koliko so te trenirali, kaj starši? Staršem pa, da vse en je to zabava za otroke, no še posebej pa, ko so mlajši. Ko vlakaj se zdaj dogaja, no, da vidiš, da postaja bolj obsesivni, ko pa otroc. Da vse en v mladih letih je treba pustiti, no, da je še zabava, da ni preveč na oštro, prehiter, da potem so otrokom kaj ne zagavi, ali kaj takega. Šport mora imeti, da se ti fajn počutiš. No. Da uživaš v tem. Ja. Da uživaš v tem tudi, ko švicaš, pa ko te kdo nalovi. Ja, pa da izvaja dodatni pritisk, pa kaj podobnega. Sma kaj posebej pozabila, da bi morala bojati? Po mojem bo kar izčrpna. Upam, da si vse uživala, no? Ja. Hvala ti res, da si vzela čas, pa da si nam podelila. Verjetno, če koga kaj zanima, kaj izgleda v Ameriki študij, te lahko tudi kontaktira, ne? Ja, z veseljem. Rač pa tudi pol upamo, da bo dobra sezona zdaj letos, pa da naredimo eno veliko zadevo z žensko reprezentanco, ne? Zdaj je še kar neki tekm, ne, ampak prv tekma po tekma, ne? Iz tvojih ust v božjo šesto. ne, na igrišče pa zabijete, kaj pa bo. Ok, ej, hvala ti, ostan mi še odzadi, prosim, gar je še sam outro, tak da. Če bi še kaj povedala, še lahko. Hvala tebi za tole, pa da si se spomnil na mene, pa upam, da se pol še v tej Sloveniji vidimo. Absolutno, absolutno. Pa mogoče s kako leto ali pa dve še naredimo kako novo zadevo, da vidimo, kaj bo novega. Koliko bo še kinezologijo do konca doštudirala, da zarijemo, kaj je novosti, pa kaj je drugač, pa kak bi ti svetovala nam trenerjem, kaj ne delamo. Ok, tako moramo. Ok, dobro, odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Z vami sem bil Igor Fenko in celotna ekipa oddaje iz Centra v gol, ki se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Cast, Apple Podcasti, TuneInu, YouTubeu in še kje. Še enkrat, če se vam oddaj všeč, sledite, všečkajte Facebook, Instagram, YouTube. Zagotovo s tem boste pripomogli kasneje še tudi k boljšim vsebinam. Še enkrat hvala, se slišimo naslednji petek, uživajte še naprej in lepo zdrav. We'll be right back.